nismo naredili veliko ali skoraj da nič in to je prav področje zdravstva. Tako da ne čudi, da je predsednik vlade prav sredi teh bojev, seveda je treba povedati, da gre za boje znotraj LMŠ-ja. Oba ministra prihajata iz kvote LMŠ-ja, ponudil svoj odstop. Gospod Šarec je pač izbral politično nestabilno pot predčasnih volitev, ki ljudem pravzaprav ne bo pomagala.